Pozdravljeni, jaz sem Ređo Ljutič, prihajam iz Fight kluba Gepard. Z borilnimi veščinami se ukvarjam že 15 let. Moja glavna disciplina je tekvando. Zdaj že dolgo časa delam kajna tehniko. Pripravljal sem se en mesec za borbo. Treniral sem tako trikrat na teden po 15 minut. Mislim, da bi to moralo biti dovolj za enkrat. Za nasprotnika pa par kratkih besed, hvala mu, ker je lajkal vse moje posnetke na Facebooku. Pa drugače pa vem, da je mlad, perspektiven borec, tako da bo zelo dobra borba.